Tokrat je za dolgoletno strokovno in predano delo na področju ohranjanja kulturne dediščine Ganglovo plaketo prejela Andreja Brancelj-Bednaršek, direktorica Belokranjskega muzeja, ki je tudi avtorica in soavtorica številnih razstav in publikacij. Če sem bila v življenju osebno premalo ambiciozna, pa so bile in so moje ambicije v zvezi z muzejem velike in tudi zmetliko. To mesto imam preprosto rada. Je ob sprejemu plakete dejala Brancelj-Bednarškova in dodala, da si želi, da bi dočakala revitalizirano mestno jedro Metlike, v celoti obnovljen metliški grad z muzejem in... Da bi Metliko učlanili v Združenje zgodovinskih mest Slovenije. Se si to kot eno najstarejših mest na Slovenskem gotovo zasluži, je prepričana dobitnica Ganglove plakete. Slavnostni govornik na prireditvi, ki so jo oblikovale članice vokalne skupine LAN, pa je bil Toni Gašperič, ki je na humoren, a hkrati kritičen način predstavil svoje poglede na dogajanja na kulturnem področju. Dovolj mi je blebetanja visokih besed, kultura, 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 pa država povsod krči denar. Pri knjigah, pri gledališčih, pri filmih, ne vem kje vse. Vlaganje denarja v kulturo ni strošek, ampak naložba, pravi Gašperič. Brez kulture nas ni. Ni res, da so kmetje tisti, ki so ohranili slovenski narod, ne? To je bila slovenska beseda, to so bili slovenski kulturniki. Zato je kultura edina pametna naložba, dodaja.